Razstavo različnih starinskih železničarskih predmetov, fotografij in razlagalnih panojev iz zgodovine železnice na ormoškem koncu in v Sloveniji, ki jih Društvo Prleški železničar sicer hrani v svojem muzeju na Stanici v Sluševcih, so naslovili Železniška dediščina nas povezuje. S prepričanjem, da je tudi možnost postavitve razstave v upravni stavbi Slovenskih železnic v Ljubljani način povezovanja. Ne samo zaposlenih na železnici, pač pa zainteresirane javnosti in predvsem nostalgike, ki jim je vožnja z vlakom predstavljala in jim še predstavlja posebno zadovoljstvo. Končno pa možnost razstave v Ljubljani pomeni promocijo Društva Prleški železničar, njihovega edinstvenega muzeja na Stanici v Sluševcih, gotovo pa promocijo destinacije Jeruzalem, Slovenija. Tako se je na odprtju razstave zbrala vrsta članov društva, predstavnikov občine Ormož in Javnega zavoda za turizem, kulturo in šport Ormož ter visokih predstavnikov Slovenskih železnic ter zainteresirane javnosti. Slovesnost na odprtju razstave se je začela z značilnim železničarskim žvižgom Nine Avbej-Lekić, delavske direktorice Slovenskih železnic ter članice poslovodstva Slovenskih železnic, ki je bila tudi prva govornica. Razložila je pomen ohranjanja železničarske dediščine za mlajše rodove, saj narod, ki nima zgodovine, nima prihodnosti, je med drugim poudarila. Slovesnost ob odprtju razstave je služila tudi predstavitvi zbornika Pogled v zgodovino železnice Prlekije in Prekmurja na prelomu modernizacije, ki ga je v teku prireditve v odlomkih predstavljal moderator Peter Kirič, ki je tudi član Društva Prleški železničar. Razstavo in društvo pa je predstavil predsednik društva, magister Franci Zemljič, ki je avtorjem prispevkov v zborniku podaril po izvod zbornika. Slovesnost sta s prisotnostjo popestrila še dva para oblečena v koroško in gorenjsko narodno nošo iz Železniško-kulturno-umetniškega društva Tine Rožanc ter prleški kantavtor Tadej Vesenjak, ki je med drugim predstavil tudi svojo novo pesem, ki nosi naslov Zacügjeni pajzel na nekšni postaji. Glede, vi vsi tu rečete ü. Če ne veste rečete ü, naredite luknjo za o, da pa skozi to luknjo za o, rečete i. Probaj, no? Evo. Šnel kurs. Društvo Prleški železničar je ne samo tak. Poleg vseh artefaktov, ki grejo poleg železnice, so na Sluševci, stari Sluševski postaji, naredili celo gostilno. Takšna gostilna je na vsakši dobri postaji nekda bila. To so bile takšne gostilne, ki gnejši dan na žalost z modernizacijo izginjajo. Kaj če bo, cajt gre dal. Takšna gostilna, v kateri se je meša vonj cigaretov, kafeta, poletega piva, pa vina, pa še kreta. Ne se treba pitati, kje je še kret, ker si samo malo za nosom ša. Kelnarca Alvadi je bila tako dobra, tako pametna, kaj je bila za župnika, psihologa, psihiatra, mediatora, vse je vedela. To so tudi bile nekda železnice. Vse. Tam so se ljudje dobili, tam so se svadili, če treba, pobotali, če treba, se zmenili marsikaj, šli na razno in opet prišli v kljub. In v takšen pajzli iz analognih cajtov uči to ta pesem. Nažalost izginjajo, saj jih še najde, ampak seveda bolj redki.
Zacugeni pejzl na nekši postaj, očikov prelukjani, biljard prekraj, po šajtravih mizah, povsodi okoli, z nogačami kviški, pospravljeni stoli. Za šankom si kelnarca cecke popravlja, pod pudrom pa šminko sa špegli na stolu. Pa nikoga nega, pa nihče ne pride, pa kupice mujvle, pa vira ide. Le tu pa tam redko kda k šanki posloni, se samo še kakšen pijanec pokconi. Prešvohka bi pija, za cuma na glaji, za cugenem pejzli, na nekši postaji. Zacugeni pejzl na nekši postaji, som sebi še družen, som sobom še svoj. Za menom je dosta, pa ta bi še kuša, ne troštam se ničesa, cuk mi je boljša. V punoji vidim še mimo vozit, pa včasih me mo, ka bi htela skočit, pa nikši ne bremza, pa nikši ne stavi, pred kufrom pri nogah, klobukom na glavi. Po cecki za šankom zdaj posem oči, na doli žarimi, pa vcotne tišči. Pelinkovcu v kupici, sajami v raj, zacugenem pejzli, na nekši postaji. Društvo Prleški železničar lokacijo razstave, torej avlo upravne zgradbe Slovenskih železnic v Ljubljani, šteje kot posebno čast. Ja, res je eminentna lokacija, bi rekel, Slovenske železnice so našlo neko matično vez za železniško dediščino in to se štejemo v čast. Na hitro smo dobili povabilo in smo pol tudi vsem učili napeli, da smo to uspeli v tem kratkem času narediti. Si obetate kakšno novo, posebno pozornost potem po tej razstavi, kar se tiče obiska na stanici? Ja, vsakakor še dodatno, že zdaj imamo 2000-letno obiskov, lansko leto je bilo glede na razmere še malo manj obiskano, 1600, ampak seveda si želimo pa pričakujemo še več obiska, se pravi, ker na nek način ljudje, ko pridejo pa nas vidijo po slika, po filmi, so tam prečudeni nad tem videnjem, kot vidijo. Seveda je frapantna zbirka vseh eksponatov, kot je bilo povedano, 1000 primerkov, potem okrog 2000 pisnega gradiva. Kdo pa se pravzaprav ukvarja konkretno s tem? Kdo je tisti, ki zbira, ki proučuje vso to gradivo?
Ja, več ali manj je več članov, bi rekel, zdaj, da bi tehnično, bi rekel, organizacijsko pa te predmete, seveda Janko Korpar, ostale gradiva pa so mu v pomoči drugi člani. To pomeni, da tudi vsi člani zbirate to in potem na nek način prinašate na kup. Ja, bi rekel, od začetka v našem času delovanja, zdaj 9 leto, smo na nek način prosili ljudi, da so nam kaj dali, ko pa so spoznali, da res to gre za skrbno zbiranje, pa urejanje, nam sami prinesejo. Zelo včasih štejemo, danes ni bil prisoten, se pravi gospod Karel Rustja iz Ljubljane, ki je avtor številnih knjig pa publikacij, nam je dal številne, bi rekel, pisna gradiva, originalne. Ena od teh je tudi o otvoritvi postajališča v Sluševci iz leta 1926. Mi temu na nek način rečemo rojstni list naše lokacije in vse te stvari si štejemo včasih, ki dobimo. Je pa avla upravne zgradbe Slovenskih železnic tudi sicer namenjena za najzanimivejše razstave iz železničarske kulture. Ja, dejansko tale prostor zadnje čase kar lepo živi. Naj povem, da pred to razstavo je imelo razstavo kulturno društvo Godba Slovenskih železnic, katere so Slovenske železnice generalni sponzor. Ob jubileju 120 let delovanja Godbe Slovenskih železnic. Tako da smo zelo ponosni, da se dejansko naša društva, ki delujejo v okviru Slovenskih železnic, da so pripravljena narediti takšne lepe predstavitve, tako da tale galerija tukaj res resnično živi in imamo ves čas, imajo društva nekakšne predstavitve, kot je tale zdaj. Gre vedno za železničarske tematike, kar se tiče tukajšnjih razstav? Ja, res je, veliko je tega, ne? Se ste lahko slišali tudi prej v govoru, ne? Da podpiramo tako kulturno društvo Tine Rožanc, kjer so večinoma plesalci, se pač ohranja ta folklorna dediščina, potem godba, potem društvo, kot je Prleški železničar, je tudi še kar nekaj. Ne povem, tudi v Šentjurju je zelo dejavno društvo za ohranjanje te dediščine železniške. Tako da dejansko vedno se nekaj najde. Ja. Naši železničari, ne povem, so zelo dejavni na različnih področjih, tako da vedno je nekaj. No. Avtor razstave je Janko Korpar, ki pove, da so se znotraj društva Prleški železničar skrbno pripravljali na razstavo. Ja, bi kar rekel, ja. Je bilo kar nekaj priprav na to razstavo. Ste kaj posebnega izbirali tukaj za to razstavo, kaj konkretnega, kajti vemo seveda, da je vaša zbirka na stanici ogromna. Ja, zdaj glavni predmet je tam madron, ki je tukaj. Vse ostalo se okrog tega dogaja. Ne? Na tej strani so 4 vitrine z predmeti železniškimi starimi, tu so panoji z slikami našega člana Janeza Goloba, na tej strani pa imamo panoje iz leta 2016 otvoritve proge Pragersko-Hodoš. To pomeni, da je v bistvu to ena takšna razlagalna razstava. Ja, nekaj takega, ja. No, kako pa ste izbirali torej eksponate za to razstavo? Sami ste si rekli, aha, to bi bilo treba pokazati? Ja, to se ponavadi sedemo skupaj, pogledamo stvari, se odločimo in potem nastavimo. Ne? No, kako dolgo pa ste pripravljali to razstavo tukaj, da vse izgleda tako, kot izgleda? Pripravljali smo en dan tukaj v tem ateljeju. Ne? Kaj pa je sicer novega na stanici? Ja, zdaj se bo začelo dogajati. Ne? Pomlad je tu, tako da kar veselo. Ne? Imate kaj novega, kakšen poseben nov eksponat? Imamo kretniško postojanko. To je zdaj zadnja stvar, ki smo jo postavili.
To pomeni vsako leto nekaj novega, zanimivega. Ja, vsako leto nekaj pride zraven. Ne. Na odprtju razstave je od domačinov bila torej vrsta članov društva in predstavniki občine Ormož. Ponosni, da se takšna razstava dogaja sredi Ljubljane. Ja, seveda smo lahko na to ponosni, da se društva tudi udejstvujejo na takšnih lokacijah. Konec koncev v stavbi Slovenskih železnic delamo promocijo, se pravi tudi naše destinacije Jeruzalem Slovenija. Zdaj, kot nam je itak poznano, društvo Prleški železničar deluje, bi rekel, na svojem področju vrhunsko, privabljajo veliko obiskovalcev naše kraje, povezujejo našo zgodbo o destinacije in danes to dediščino, ki jo nekako negujejo, ki jo prenaša, vemo, da razvijajo svojo muzejsko zbirko iz tedna v teden, vedno imajo neke nove ideje in to je tisto, kar tudi nekako daje neko dodano vrednost tudi našemu kraju, naši destinaciji. Tudi direktor Javnega zavoda za turizem, kulturo in šport občine Ormož verjame, da je prav, da se tudi skozi to vrstno dediščino promovira destinacijo Jeruzalem. Za promocijo pa je prav, da se izkoristi vsaka možnost, tako v domovini kot v tujini. Ja, pričujoča razstava res prikazuje našo dediščino, ki je del naše turistične ponudbe destinacije Jeruzalem, Slovenija. Dobro vemo, da je muzej Stanica reprezentativen, taki fajni muzejček, ki se zna primerjati z Louvrom. Ljudje, ki so že videli Louvre, British muzejem, Technisches muzejem, vse te svetovne muzeje, dediščine, takšne in drugačne, pridejo v te naše male muzeje in so navdušeni nad zbirkami. To je tisto, kaj nam daje nekako zanos, elan, da delamo v pravi smeri. In seveda Društvo za ohranjanje tehnične dediščine Prleški železničar je res, tako bom rekel, pridno društvo, ljubitelji so in da to ohranjajo. To moraš biti temu vdan. Vemo, koliko je tu prostovoljnega dela, koliko je tu sredstev, lastnih sredstev, ne družbenih, bomo rekli, občinskih ali drugih, tako da sami vlagajo za ohranjanje te dediščine. In imamo jih tudi v turističnih programih, se pravi Muzej Stanica, eden izmed turističnih ponudb naše destinacije Jeruzalem, Slovenija. Imeti razstavo v taki reprezentativni stavbi, kot so Slovenske železnice, pa tudi da težo vsemu temu, kaj smo danes tukaj videli in kaj mi imamo v Prlekiji, se pravi v destinaciji Jeruzalem, Slovenija. Pogostitev tudi z mesom stunke, z lobilom pa z domačim vinom, ste videli, kako so navdušeni ti naši obiskovalci, večinoma iz Ljubljane, kajti tega oni ne poznajo in niso deležni tega vsaki dan, kot smo mi lahko, kajti vemo, naše vino spada med 5% najboljši vin, lek na svetu, tako da mi to pijemo vsaki dan, jemo pa tudi tako dobro. Za pravo prleško južino je poskrbelo turistično društvo Podgorci in nikomur se ni mudilo domov. Sicer pa bo razstava z naslovom Železniška dediščina nas povezuje v avli upravne zgradbe Slovenskih železnic na Kolodvorski 11 v Ljubljani na ogled do konca meseca aprila.